odločili. Ja. Ja, bomo. Je bila pa fajn, se tako ne znam. Naš, čakamo. Jaz bi se vam najprej rad samo opravičil za nekomuniciranje v taki obliki in toliko, kot ste vi želeli. To je bilo izključno zaradi postopkov. Mi smo želeli, da stvari ne pridejo ven in to je bilo, to je izključen razlog. Drugače bi vam z veseljem bi vam povedali vse, ampak vse v pravem času in bi prosil, če to vzamete na znanje. Dobro, mislim, da smo zdaj vsi. Pošljamo počakam, prosim. V redu. Hvala. Lahko? Ja, Lahko? vse. Dobro. Hvala lepa, da ste danes prišli vsi. Predvideno je krajša izjava predsednice nadzornega sveta Katja Mitler in predsednika uprave SDH gospoda Emila Kržana. Po izjavi so v takšni meri, kot lahko danes komuniciramo. Če so še kakšne vprašanja, mogoče 2 do 3, vendar prosim ne biti, če bom potkirila, pa bomo pa zadeva zaključila. Lahko začnemo. Nadzorni svet je na današnji seji obravnaval predlog uprave o prodaji 100% deleža v Abanki. Nadzorni svet je podal soglasje k prodaji 100% deleža Abanke in sicer najugodnejšemu ponudniku, to je Nova kreditna banka Maribor. Več informacij o samem prodajnem postopku bo znano naknadno po podpisu pogodbe, ki pa je predvidena za jutri. To je vse, kar se tiče izjave nadzornega sveta, vse druge zadeve so bolj poslovne, mogoče še gospod predsednik kaj doda uprave. Jaz bi tukaj sem dodal, da kot veste, je bil ta postopek precej dolg. Me veseli, da vam lahko sporočim, da je bil transparenten in pa predvsem konkurenčen. To se mi zdi, da sta 2 ključna in pomembna dejavnika, če želimo imeti določen prodajni postopek uspešen. Sami pa veste, da je ta prodajni postopek sega precej nazaj in praktično, če se dotaknemo pravnih ozadij oziroma okvirov, lahko povemo, da je ta dogodek se zgodil na podlagi strategije upravljanja, na podlagi zavez do Evropske komisije in pa seveda tudi na podlagi letnih načrtov upravljanja SDH-ja v zadnjih 3 letih. Mi smo na upravi danes sprejeli sklep, da nadzornemu svetu damo v potrditev odprodajo deleža v Abanki in kot je že rečeno, je bil kot najugodnejši ponudnik izbrana Nova kreditna banka Maribor. Več pa zaradi pogodbenih določil danes ne moramo komentirati, bomo pa to lahko naredili po podpisu pogodbe, ki bo predvidoma jutri. Se je pa zgodil še en pomemben dogodek in sicer je pa nadzorni svet na včerajšnji seji nadzornega sveta prodal 10% delež oziroma dal soglasje k prodaji upravi na predlog uprave k 10% deležu Nove Ljubljanske banke. In sicer je bila cena ugodna, dosegli smo ceno 54,75 evra po delnici, kar pomeni priliv za proračun 109,5 milijonov,
Če k temu dodamo še letošnje dividende, se je proračun povečal iz tega naslova NLB-ja za dobrih 123 milijonov. Ob tem naj povem, da se je s tem postopek prodaje Nove Ljubljanske banke zaključil, ostali smo lastniki 25%. Ob zaključku tega prodajnega postopka pa bi se res lepo zahvalila prodajni skupini, ki je vodila ta postopek, ki je bil kar precej zahteven, vse skozi transparentno voden, in pa seveda upravi, ki je uspešno pripeljala ta postopek k koncu, in s tem smo seveda tudi izpolnili vse zaveze, ki smo jih na nek način obljubili ali pa dorekli Evropski komisiji. In kot je predsednik uprave omenil, so bile tudi v vseh letnih poročilih oziroma planih LNU-jih, ki so bili potrjeni, izvedeni. To je to. Mogoče še predsednik doda, kar se tiče NLB-ja, kakšno besedo. Torej, jaz bi vam tudi z veseljem sporočil, da smo na včerajšnji dan zaključili to eno najkompleksnejših in zahtevnejših privatizacij v Sloveniji. Včeraj je bil, kot rečeno, odprodan še ta 10% delež. Izbrana metoda je bila pospešeno iskanje poučenih vlagateljev. Predvsem so bili vključeni vlagatelji iz Velike Britanije, iz Amerike oziroma Združenih držav, iz Češke, Švedske, pa tudi nekaj manjših. Vse to bo kasneje objavljeno. Pomembno je povedati pa tudi to, da s tem smo zaveze do Evropske unije v celoti izpolnili, kar pa pomeni, da bo Ljubljanska banka v pretežni meri že od 30.6. naprej brez ovir za nemoteno poslovanje. Nekaj limitov še vedno imajo, še posebej kar se tiče akvizicij, vse ostalo pa seveda bo sproščeno in bo lahko v praktično konkurenčni tekmi v prihodnje dosegala, računamo, dobre rezultate, kar je zelo pomembno. Hvala lepa. Vesna Zdravec, TV Slovenija, potem pa še Zanima me, kakšna je cena oziroma kupnina in ali ste z njo pokrili dokapitalizacijo obeh bank, vemo, iz leta 2013. To je v skupni višini več kot 700 milijonov evrov. Drugo vprašanje je pa, me pa zanima, bi vas prosila, da pa oba odgovorita, torej prodali ste skladu Apollo, oziroma novi kreditni banki, vendar prek sklada Apollo. Premier Šarec pa je dejal, da se bi SDH moral zamisliti o prodaji skladom dvomljivega slovesa, pa bi želela komentar od obeh. Kar se tiče cene, ne bi danes komentirali, tudi glede pokritosti teh sredstev vam lahko posredujemo podatke po podpisani pogodbi. Kar se pa tiče komentarjev premierja, jaz bi rekel tako, kot sami veste, mi smo neodvisna inštitucija, nas zavezuje ta pravni okvir, katerega sem omenil, in mi smo tudi v tem duhu pripravili oziroma sprejeli sklep kot uprava, kar nam je danes nadzorni svet potrdil. Bi pa prosil, če predsednica še kaj doda. Ja, komentarja predsednika vlade, tvita predsednika vlade ne bi komentirala, smo pa seveda dobro premislili, ker je rekel, da je potreben razmislek o prodaji, zato smo tudi si vzeli še malo časa. Seja je bila predvidena za ponedeljek, danes je sreda, smo 2 dni še razmišljali in se odločili, da je ta ekonomska naša odločitev pač utemeljena in smo jo tudi sprejeli. Kar se tiče kupnine, pa kot smo v uvodu povedali, glede na to, da pogodba ni podpisana, bo podpisana jutri, ne morem govoriti. Glede na to, da je pa res državna pomoč 780 milijonov bila v primeru obeh bank, torej Abanke in pa Banke Celje skupaj. Če temu dodamo še vse terjatve, ki jih prodaja DUTB, jaz upam, da bomo dosegli oziroma presegli to državno pomoč.
Mogoče še da odgovorimo v celoti. Mi smo zavezani v vseh postopkih, da preverjamo kupce in moram reči, da test pri tem je bil v celoti narejen tudi za investitorje, ki ste jih omenila in ni bilo nikakršnih ovir, da z njimi ne bi mogli skleniti tega posla. Mene zanima, ali to končno odločitev ali morda vseeno boste šli kot uprava še po soglasje na vlado, kar lahko kup. Ne, to je končna. To je končna odločitev, okay. Takšen je tudi postopek. SDH je samostojen organ. Vkolikor bi vlada želela drugačno odločitev, bi verjetno o tem sklepala skupščina, tako pa smo odločali samostojno, kot je tudi v navadi. In še drugo vprašanje, ali je slučajno v pogodbi kakšen poseben odložni predlog, če seveda poštevamo poleg teh običajnih, kot so AVK, Banka Slovenije, kakšen drug poseben pri NKBM-ju, je Apollo imel nek poseben odložni predlog, oziroma je bil še del pogodbe ali tleke? Kaj ste mislite? Kakšen poseben odložni predlog, ne vem. Ne, ničesar. Podrejenci ni nikakršnih zavez. Se pravi, tožbe padajo na njih. Tega ne moramo komunicirati, veste, kakšni postopki so v procedurah. Ne, država ne daje nobenih jamstev dodatnih. Ne, teh jamstev ni. Nobenega posebnega dogovora. Regulatorji, ki morajo preveriti posel. Tako, regulator, konkurenca in tako naprej, posebnih jamstev ni. Hvala lepa. Ali je torej pol še prišel dogodek ob tem podpisu ali kako? Ne, za jutri ni predvideno. Ne, mi samo objavimo sporočilo za javnost kolikšnega vrednost transakcije. In s tem bo zaključeno. Ni pa podpisali, Ne vem. Ne vem, tudi jaz ne vem. Jutri naj bi bil, ne vem. Jutri ne bi bil podpis. Ne vem točne ure, pripravljajo, usklajujejo. Bomo pa sporočili za javnost samo. Vrednost transakcije. Ni dovolj. Hvala lepa. Hvala lepa. Hvala.